Evo danes opet vrt prešpricati z algami, biokompleks 900, 2 pokrovčka na 10 litrov in bom kar vse prešprical. Evo, krompir že drugič, tretjič, lepo orang, celo rastlina. Če imate biokompleks 900 plus 2 je še boljše, še malo zaščiti pred škodljivcem. Solata, paradižnik normalno. Evo solate po 3-4 kg. Kumarce. Sicer sem opazil, da kumarce, ko so večje, nimajo rade, da jih po listih škropiš, teda pol kasneje jih zalivamo, ko je bolj vročina že potem. Čebula, evo, čebula super, potem paradižnik vmes med čebulo, tudi rože pol tam, tudi rože. Imam eno murvo, ki ne vem točno, kam bi jo posadil. Fige. To so štajerske fige. Če bo kaj z njih lani bilo nekaj mojega. To pa je že težka kategorija, paradižnik. Tako enkrat na teden, enkrat na 14 dni jih prešpricam. Če pa bi bila fejst vlaga, pa pač mogoče malo bolj pogosto. Evo še robide. Lepo cvetijo. Drugače, ne vem koliko veste, imam nasad robid prav malo večje in v bistvu ne uporabljam nič drugega kot biokompleks, ponavadi biokompleks 900 plus 2 in redko kdaj imam kakšne probleme. Vegetacija je vedno super, cvetenje je super, včasih so malo problemi, ko dozorevajo s kakimi insekti. Ampak načeloma pa vse ostalo pa res čisto vredo. Tako da, glede na to, da robide znajo imeti dosti listne mase in je dosti problemov z plesnjo, če jih pustiš, jaz jih pač malo manj pustim, ker je bolj zračno in načeloma ni problema. Ja, tako raste robide. Najprej zraste mali poganjek, eno leto raste, ki drugo leto rodi. Torej ti poganjki so od lani. Tudi te smreke pošpricam. Dostikrat me kdo sprašuje za smreke, tako če je biokompleks, je, ampak samo za foliarno. Recimo tale bormaj. Načeloma ti iglavci, pa tudi borovnice, ameriške, rabijo kislo zemljo. In ni fajn zalivati, ker ima biokompleks precej visok pH in je boljše škropiti. Ko se pa škropi, se pa zelo dobro odnese. Še rože malo. Rože tudi zalivam z algami. Ste videli čez čas, čez kakve 2 meseca, kakve rože bojo to. Evo, tu imamo mlado čerešnjo, tudi evo, prešpricam z algami. Pri čerešnjah je kozorijo. Zdaj je pomembno šprica z algami, zato ker ne pokajo. Recimo, če je dež, pa potem veter, se
se otočajo, pa začnejo pokati, če pa jih z biokompleksom, pa je tega dosti manj. Evo, tu še imamo sediko jedilnega grozdja, ki jo tudi vedno prešpricam. Evo, pa še palmice malo. Evo, več o rjavih morskih algah pa na rjavemorske alge.si.